posledica potrebe po širši komunikaciji in Boris je posledica te posledice, torej imamo pravka so sledico posledic. Tako imenovani umetniki uporabljajo vse premal besed, vse preveč besedic. Tako da nam je za umetnost resnično dobra, resničnost resnično umetna. Prevečkrat se uskuša definirati strani nečesa drugega od umetnosti same. Največkrat je tako, da umetnost da industrija vzame. Danes je preveč podjetnosti v umetnosti, premal konkretnosti v abstraktni umetnosti. Preveč Borisovega govorjenja o umetnosti, premal zaupanja v to, da si umetnosti. Umetnost je samo popačena realnost, dalje je realnost popačena umetnost. Spretnost povezovanja ene drugo dela iz umetnika resničnika, puščajoč v duši sledi kot poteze svinčnika. Umetniki so kot reke, eni se razlivajo po umetno narejenih strugah, drugi tečejo podstalno. Prvi poplavijo, drugi so verčiste vode, umetnost je izhod v sili za vse, kar zavračajo usiljeno realnost. Potegne me iz ničnosti, en od smislov umetnosti je prenosi, da je iz sfere abstraktnega v polje resničnosti. Umetnost je preživeti z otroci in 50 juri plače, takih umetnikov je v Sloveniji preveč, za narod kar še skače. Kar je tudi umetnost, gradnja identitete s poskokom, umetnost je predstaviti pravo umetnost otrokom. Umetnost izhaja iz potrebe po upravičevanju lastnega obstoja, umetnost kot sinonim boja. Moja umetnost je lahko tudi tvoja umetnost, umetnost kot nasprotje stroja. Lahko najdemo definiciji 100, samo umetnost je samo beseda iz osmih črk, čistač več kot to, čistač več kot to, čistač več kot to, čistač več kot to, opa!